Dober večer, dragi gledalke in gledalci. V tokratni županovi uri bomo govorili o občini Semič, o prireditvah in otvoritvah, ki se v sklopu občinskega praznika vrstijo v tem mesecu, pa tudi o načrtih in projektih, ki se jih lotevajo. Tudi o smučarskem centru Gače bo tekla beseda. Vabljeni, da ostanete v naši družbi. V studiju pa pozdravljam županjo občine Semič, gospo Polono Kambič. Lepo pozdravljeni. Ja, hvala lepo in lepo zdrav tudi vam in vsem gledalkam in gledalcem vašega kanala. Gospa županja, predlagam, da za začetek malo obudiva spomin, zakaj ste se, še vedno rečemo, mladi občini Semič odločili, da bo 28. oktober praznik občine. No, že na začetku, ko je občina nastala, so seveda razmišljali o tem, kdaj bi bil praznik, in ker je tako pomembna stvar za Semič ravno ustanovitev prve belokranjske čete, ki je bila leta 1941 na smuku nad Semičem, in sicer 28. oktobra, so se potem odločili, da je to tako pomembna stvar, da bo to naš občinski praznik, in mislim, da so se dobro odločili, kajti to je mesec oktober, ko se zaključujejo tudi dela, ko imaš potem, ko praznuješ, kaj pokazati, ko je že jesen, ko že kaj nastane, tako da so se čisto dobro odločili in naj tako tudi ostane. Ne razmišljamo, da bi karkoli spreminjali v tej smeri. No, po poteh belokranjske čete se vsako leto odpravijo pohodniki na komemoracijo na Laze, tako bo tudi letos. Seveda, vsako leto obujamo spomin na ta najprej vesel dogodek, ko je bila ustanovljena in ko so ti mladi belokranjci šli v pomoč drugim partizanom, da bi preprečili izseljevanje na Krškem polju, vendar pa se potem moramo spomniti tudi tragičnega dogodka, ki se je zgodil na Gornjih Lazih, in to potem z neko komemoracijo tudi obeležimo in obujamo oziroma ohranjamo ta spomin, kajti zgodovine ne moremo spremeniti, je pač to, kar je bilo, in dajmo se iz nje naučiti, da bomo mogoče modrejši za naprej. Tako je. Sicer pa v tem mesecu, mesecu praznovanja, mesecu, ko resnično lahko pokažete v Semiču, kaj ste v letošnjem letu naredili in pridobili, se vrstijo številne prireditve, športni, kulturni dogodki. Malo sem preštevala, okrog 40 sem jih naštela, kar veliko. Veliko. To lahko rečemo je odraz tudi številnih društev, ki delujejo v naši občini, preko 50 jih je. In seveda vsako društvo na nek način tudi prispeva k praznovanju občinskega praznika, se tudi prijavi ta svoj program, to svoje delo na občinski javni razpis in zato tudi prejme sredstva. In mislim, da je potem lepo, če se društva tudi pokažejo v sklopu praznovanja, da je praznovanje še bolj slovesno, da se veliko dogaja, da veliko govorimo o svoji občini in o svojih dosežkih. In res vsako leto, lahko rečem, je tega veliko, veliko in se kar prevesi še v november. Lahko rečemo, prvo polovico novembra se bo še dogajalo v tej smeri. Ja, ko imate res praznovanje jeseni, ja, tradicionalno v mesecu novembru. Ja, veliko društev Semič je prav poznan, glede na velikost občine, imate res veliko in to dejavnih društev. Tako. Ne društev na papirju, poleg gasilcev, ki vsekakor so vedno v sleherni občini pomembni, tudi vinogradniki, čebelari, kulturniki in tako dalje. Seveda. Vsega imamo veliko, imamo 9 gasilskih društev, veliko kulturnih, veliko športnih društev. Kar mnogi med njimi so dosegli že zavidljive obletnice, tako da nekako ne bojimo se. Imamo tudi podmladek, mladino in se veselo vključujejo v društveno življenje. Sicer pa ste že in še boste v tem mesecu prerezali kar nekaj trakov, torej boste pripravili kar nekaj otvoritev. Sicer v preteklih letih smo bili navajeni velikih pridobitev v Semiču, zdaj ste večino že postorili, ampak tudi vse te otvoritve so pomembne za krajane tistega območja.
Nedvomno, za kakšno okoliško vas je majhna pridobitev, tudi 10 000 evrov, težka, mogoče vredna več kot v centru ali tam, kjer imamo ljudje vse na dosego roke, kakšna tudi milijonska investicija. Zato moramo gledati, da ohranjamo poseljenost naše celotne občine in da pomagamo tistim ljudem, ki so tudi na obrobju in so tam pognali svoje korenine in vztrajajo, lahko rečem, tudi v Rožnem dolu, na prelogih, na potokih, v Malinah, na Krvavčem vrhu. Se pravi, prav vse je naša občina in moramo skrbeti za čisto vse. Zato smo nekako v skladu s potrebami, imamo potem tudi začrtane investicije, nekje smo mogoče malo prej na vrsti, kar tudi se upada z drugimi investicijami, nekje malo pozneje, vendar kolikor imamo denarja, tako hitro nam gre od rok, ampak gledamo, da smo pa vsako leto naredimo kakšne korake v smeri tega, da imajo naši ljudje nekoliko boljši standard, da jim je nekoliko lepše in prijetnejše. In mislim, da nam kar uspeva, kajti ko dobim povratne informacije od svojih občanov, tako po mailu mi kakšen pošlje, svoje zadovoljstvo opiše, potem vem, da je bilo res vredno in to ti res polepša dan, tako da potem imaš energije za vse naprej. Ja, res je. No, ko ste že omenili cesto na preloge, tisti, ki ne poznamo prav dobro sleherne vasi, v semiški občini, bila sem kar presenečena. Le dve družini živita v tej vasi, ampak dali ste jim novo asfaltno prevleko na cesti. Seveda, tukaj živita dve mladi družini in moramo jim dati podporo, če so se že odločili, da bodo ohranjali poseljenost te vasi. Cesta je bila izjemno slaba, kolesnice so bile odrte in po zimi nekako sploh ni bilo možno normalno splužiti te ceste, zato smo jim dali prednost in to cesto tudi dejansko preplastili, uredili in jim dali tudi vedeti, da vemo, da spoštujemo, da tam živijo in da ohranjanjo tudi ta del naše lepe občine in tam recimo investicija težka 47 000 evrov, bo gotovo vredna več kot marsikje, kakšna res velika, tako da poskušamo tako delovati, da ne gledamo na barve politične niti na kaj drugega, ampak prav na potrebe ljudi in jih tudi poskušamo razumeti pri tem. Ja, semiški občinski svet je eden tistih, ki ne pozna koalicije in opozicije. Vsi ste v koaliciji, vsi ste v opoziciji, borite se, da bi čim več denarja pripeljali v občino in naredili čim več. No, v začetku smo formirali neko formalno koalicijo, vendar pa vidim, da se odločamo v odvisnosti od tega, kaj je dobro za naše ljudi in kaj ni. In tako razmišljam, če bi še kdaj prišla na to mesto, potem se več to koalicijo ali opozicijo ne bi ukvarjala. Smo tako majhni ali pa tako ravno prav veliki, da če delamo dobre stvari za ljudi, potem se ne rabimo nekako ločevati, pa neke uniformiranosti tudi ne rabimo, to bomo sprejeli, to pa ne bomo sprejeli. Če je dobro, potem je dobro. Če pa ne, pa si to povemo. Prerezali pa ste že dva trakova na Kalu in pri osnovni šoli Semič, jaz bi temu rekla, povezani naložbi z varnostjo otrok. Ja, varnosti otrok kar nekaj časa že posvečamo veliko pozornost, sploh kar se tiče varnosti otrok v neposredni bližini osnovne šole. Saj smo bili priča res nemogoči situaciji, sploh ob konicah, ko so šli otroci na avtobuse. Istočasno so starši prihajali po otroke v vrtec, v šolo. Nekatere avtobusi so celo vzvratno vozili, da so se obračali in res sreča, da se ni zgodila kakšna nesreča in da smo pravočasno uspeli pripeljati do konca pod streho tudi projekt povezovalne ceste. Začeli smo ga projektirati nekje leta 2011, traja, se pravi vsaka ideja nekako dolgo zori. Imeli smo tudi nekaj težav s pridobitvijo zemljišč, z gradbenim dovoljenjem, ampak na koncu je vse dobro izpadlo in mislim, da je tudi ena lepa pridobitev 260 metrov nove ceste z javno razsvetljavo, s pločnikom, z obračališčem za vozila, seveda avtobuse in pa tudi z eno tako veliko avtobusno postajo, ki niti ne
krni nekega izgleda tega kraja. Če vemo, mogoče malo nazaj, kateri se spomnijo, ta del Zablok je bil res neugleden, tudi verjetno je kakšna kača vam prilezla včasih, ampak zdaj smo ta del lepo uredili, zraven pa še tudi uredili igrala, mini športni park smo ga poimenovali, kjer se pa otroci, ko bodo čakali na avtobuse, lahko sproščajo, telovadijo. Popoldne je pa to na razpolago tudi vsem občanom, sploh pa ljudem, ki živijo v bloku. En tak lep zaključen prostor, tako da smo res ponosni, da nam je uspelo to. No, na Kalu pa ravno tako je dolgo trajalo. Tukaj pa smo skupaj z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo šli v bok, oziroma je investicija v glavnem iz državnega proračuna zgrajena. Dolgo je tudi trajalo, ampak lani se je stvar začela, letos dokončala. Sočasno se je preplastila tudi cesta od Podrebra do Štrekljevca, letos tudi tista zadnji delček. Tako da lahko rečemo, da je ta del državne ceste in pa prometa ob njej tudi nekako urejen, reguliran in tudi varen za naše vozače. Ta cesta je postala kar prometna. Mnogi se namreč tudi iz Črnomlja odločijo za ravno to cesto za pot v Novo mesto. Seveda, ta cesta je, lahko rečemo zdaj, od Podrebra naprej lepo urejena, pa tudi do odcepa za Oskoršnico smo jo že pred leti uredili, samo še ta delček preko vasi Podrebr nam ostaja. Tu pa tudi imamo že pripravljeno projektno dokumentacijo, tudi smo v dogovorih z direkcijo, da bomo potem nekako, ko bojo oni dali to v svoje državne proračune, izpeljali tudi to investicijo, tam pa sta tudi predvideni dve avtobusni postajališči in pa seveda pločnik in javna razsvetljava, razširitev ceste skozi vas Podrebr. Potem pa bo ta cesta, lahko rečemo, v celoti urejena in vozne lastnosti primerne in marsikdo, mogoče tudi iz Črnomlja, se bo rajši odločil, da ne bo šel po Partizanki, ampak ravno po tej cesti. V programu sta tudi dve otvoritvi, športni park, Gradnik in obnovljen vodovod Trebnji vrh. Vem, na Gradniku so zelo ponosni na svoj novi športni park. Ja, tudi na Gradniku je dolgo zorela ta ideja, že gospod Bukovec leta 2007-2008 nekako in pa gasilci so imeli to idejo, da bi na prostoru pod gasilskim domom uredili nek poligon, neko travnato površino, kjer bi se lahko urili gasilci in pa tudi vsi okoliški prebivalci to lahko uporabljali za športne, za rekreativne namene. Takrat je bila urejena samo izravnava z nekaj navoza zemlje, potem pa je stvar čakala boljših dni in leta 2015 smo to investicijo prijavili na Fundacijo za šport, da bi tudi od države kaj potegnili. Ni nam uspelo, nismo bili uspešni, včasih se nam je vedno uspelo na fundacije, sedaj pa ne vem, kakšni nemogoči kriteriji so, da nekako ne moremo več s takimi stvarmi priti blizu. Smo se pa odločili, da kljub temu s tistim delom, ki pa je bil iz občinskega proračuna, poskusimo narediti kar največ in tako smo se potem lotili lani in dokončali to travno, to igrišče. Tudi dve tekaške stezi sta narejeni in veliko opornih zidov seveda, ker je pač takšen teren. No, na kar se je pa izkazalo, da pa veliko problemov dela tudi meteorna voda, ki prihaja iz same ceste in pa parkirišča pri gasilskem domu, potem smo se pa morali lotiti še tega odvodnjavanja, dvigniti nekoliko škarpo, jo obnoviti obstoječo, tako da zdaj lahko rečemo, da je stvar pripravljena in da tudi trava se je lepo popravila, da je igrišče pripravljeno in veseli smo, da to otroci s pridom koristijo. Ne nazadnje, vse, kar delamo in utvarjamo, je to za naše mlade ljudi, ki bodo seveda to najdlje izkoriščali in fajn je, če so ti otroci tudi veseli, kot so bili recimo avtobusnega postajališča pri osnovni šoli, pa tudi na Kalu, vse posod. Ja, kaj pa Trebnji vrh, obnovljen vodovod? Vem, da občina Semič se že z belokranjskim vodovodom lahko pohvali, da skoraj v vsako hišo ste pripeljali vodovod, nekje pa treba že obnavljati. Tako je. Ta vodovod je že star, dotrajan. Drobne cevi so vodile do vasi Trebnji vrh, ki niso omogočali nobene požarne vode.
Čeprav je tam tudi malo hiš, so tri gospodinstva, pa kljub temu je to del naše občine in tudi sem vesela, da so končno tudi oni enkrat prišli na vrsto. Ta projekt je tudi čakal nekje na zalogi že dolgo časa. Sedaj pa, ko se sistematično lotevamo vzdrževanja, obnove teh starejših dotrajanih vodovodov, pa smo dali prednost letos tudi temu vodovodu, pa tudi enemu odseku na Gabru. Uredili smo tudi telemetrijo na črpališču na Blatniku, tako da ta sredstva, ki se zbirajo za obnovo infrastrukture, poskušamo kar najbolje porabiti tam, kjer je najbolj potrebno, seveda v soglasju s komunalo Črnomelj. Velik zalogaj pa bo in je kanalizacija. V mislih imam Semiško goro, razpršena območja. Tukaj vas čaka še kar nekaj dela. Veliko dela, veliko stroškov. Hudo je, ker nismo videli virov, kamor bi se lahko prijavili, sedaj pa imamo neko svetlo točko, namreč dogovor za razvoj regij omogoča kanalizacijskim sistemom nad 2000 populacijskih enot neko sofinanciranje, se pravi ta prag, če presežeš, imaš neko možnost in ker je naša aglomeracija Semič takšna, ki presega 2000 populacijskih enot in se vse te kanalizacije lahko navezujejo oziroma so del aglomeracije. Potem vidimo tukaj, da bomo lahko tudi vključili to kanalizacijo Sadinjava, Zvapčeva, Strata, pa tudi Oskoršnica in del Semiča še v ta dogovor regiji, samo če bomo imeli tista del pogače tako velik. Se pravi, projektov imamo na zalogo, imamo tudi gradbena dovoljenja, tako da vidimo rešitev v tej smeri in jaz upam, da je to zdaj naslednji izziv, ki nas čaka na tem področju. Vlagali pa ste in vlagate v vašo industrijsko cono, poslovno cono Vrtača. Tudi tam je v načrtu rezanje trku. Tako je. Že kar nekaj let sistematično sledimo temu, da bi industrijsko cono razširili, omogočili nova zemljišča, istočasno pa, da bi jo tudi komunalno uredili tako, da je za oko tudi v redu, da je videti, da je ugledno, urejeno, da so tudi zemljišča, ki smo jih recimo v lanskem letu prodali novim investitorjem, da imajo komunalno infrastrukturo in to ravno delamo letos. Desni del industrijske cone opremljamo s cesto, s vso infrastrukturo, ki zraven spada, da imajo vse parcele svoj uvoz. Gradbena dovoljenja vem za eno podjetje, ki ga že pospešeno zaključuje, pripravlja in se gradnja tudi tam pripravlja, tako da smo veseli, da se cona polni. Razmišljamo pa seveda že o novih zemljiščih na levi strani proti vasi Vrtača. Tam pa smo tudi v dogovoru z lastnico, naročena je parcelacija, kajti celih 3 hektarov nam ne bo uspelo letos odkupiti, ker pač toliko denarja le nimamo, ampak bomo šli postopoma, naredili nekaj gradbenih parcel, jih prodali in potem imeli zagonska sredstva, da bomo pridobivali spet nova zemljišča. Istočasno pa podrobni prostorski načrt tudi dopolnjujemo, spreminjamo in ga prilagajamo tem novim razmeram in pa seveda vključujemo vsa ta nova zemljišča proti vasi Vrtača, ki so še v sklopu občinskega prostorskega načrta. A tam je že kar nekaj delovnih mest. Včasih smo govorili v Semiču predvsem o Iskri, ki nudi kruh Semičanom. Tokrat je pa kar veliko mladih, novih podjetij. Kakšna je brezposelnost v semiški občini? V semiški občini nekaj več kot 14%, vendar pa nekako ne čutimo, da bi bila prehuda brezposelnost. Verjetno je to tudi na račun seveda tistih, ki dela ne iščejo, ampak tudi takšnih, ki čakajo na upokojitev, so na čakanju, sploh strani Iskre je takih ljudi kar nekaj. Drugače pa s temi podjetji, ki sicer so v industrijski coni, kar dobro popolnjujemo in pa te kadre zaposlujemo. V redu je tudi, da je Akrapovič v Črnomelju, se pravi, tu niso pomembne meje. Kaj ima, kdorkoli ima v Beli krajini kakšno delovno mesto, več je to za vse nas, Belokrajnice, dobro. Naj si bo v Semiču, v Črnomelju ali pa Metliki, tako da mislim, da so tista problem, ki je bil takrat, ko je Danfoss odšel, je tudi veliko Semičanov bilo tam, da je nekako se
uredilo, popivnalo, nekateri so se tudi drugače znašli. V glavnem, ni kakšne hude brezposelnosti, kar bi bilo pereče. To vidimo tudi potem, ko imamo v proračunu namenjena sredstva za ob izgubi zaposlitve. Eno obdobje je bilo veliko vlog, zdaj pa ni popraševanja po teh sredstvih. Govorimo bolj o strukturni brezposelnosti, ljudeh težje zaposljivih, ne? Tako, težje zaposljivih, veliko ljudi je tudi starejših od 50 let, sploh kar ljudi, ki so delali v Iskri. Ti verjetno malo težje dobijo zaposlitev, ampak so se znašli na druge načine. Verjetno tudi doma kaj postorijo, da si zaslužijo kakšen dinar, kajti zemlja je tista, ki nas na vse zadnje čaka in neobdelane površine so že spočite in čakajo, da jih preorjemo, tako da tudi tukaj je potencial v tej lokalni pridelavi hrane, o čemer veliko govorimo, pa mogoče bo pa nas znal kdo potegniti, ki bo zorganiziral vse lokalne pridelovalce, da bomo predelovali, naredili malo večje korake. Res je, vsako leto se v sklopu občinskega praznika tudi srečate z gospodarstveniki, jim prisluhnete, tako boste storili tudi letos. Seveda, imamo že kar tradicionalno srečanje z gospodarstveniki, odkar pomnim, odkar sem na občini in se mi zdi, da je to prav, da se vsaj enkrat na leto usedemo skupaj, si jim damo kakšno uporabno informacijo z naše strani, obenem pa jih poslušamo o njihovih težavah, o problemih na vse zadnje. Tudi je lepo, če kaj pohvalijo, pa poskušamo eno tako lepo vzdušje vzdrževati. Zato smo si omislili zajtrk, takrat popiješ kavico, čaj in malo pokramljaš. Ljudje so tudi zelo zaposleni, imajo svoje obveznosti in nimajo časa biti dlje kot recimo 2 uri. Pa se mi zdi, da je kar potrebno vzdrževati to. No pa če že govoriva o otvoritvah, še 2 bi se rada dotaknila. Prva je pravzaprav prva otvoritev, ki ste jo v programu občinskega praznika pripravili, obnovljena zobozdravstvena ordinacija v vaši ambulanti v zdravstvenem domu, kot rečemo po domače, v Semiču in resnično lepo je bilo slišati, da ste in da so občani zadovoljni. Se pravi, občani so vedno zadovoljni, velikokrat s takimi majhnimi stvarmi, ki jim pokažejo, da so tudi oni vredni, da skrbimo za njihovo dobro počutje in med tem je tudi naša zdravstvena postaja, ki jo nekako leto za letom obnavljamo, kajti že skoraj 40 let je od takrat, odkar smo dobili to zdravstveno postajo, leta 78 in tako je potrebno kot doma obnavljati in tako smo se lotili tudi zobozdravstvene ambulante. Pridobili smo tudi novo zobozdravstveno moč, novo zobozdravnico, tako da verjamem, da bojo ljudje še rajši hodili k zobarju, ker to nažalost ne počnemo ravno radi, ampak če je okolje prijazno, potem je takoj lažje. Uredili pa smo tudi ordinacijo v spodnjih prostorih, preuredili, ki tudi še ni bila dolgo urejena, pa tudi referenčno ambulanto, to smo storili že lani, predlani in zdaj smo pa skupaj vse te pridobitve združili in jih predali svečano svojemu namenu in veseli nas, da so zadovoljni tako tudi zaposleni, kot tudi ljudje, ki prihajajo v naš ambulanto. Seveda postopoma bomo sledili še drugim obnovam, dogovarjamo se sproti z zdravstvenim domom Črnomelj in tukaj se res zahvaljujem vodstvu, da najdemo skupne besede, ko je potrebno. V Semiču pa se lahko od meseca oktobra pohvalite tudi, da imate ministrstvo. Kot ste dejali na otvoritvi, Belokranjci si prizadevate, da bi dobili kakšen državni urad v Belokrajno. Eto, zdaj imate pa ministrstvo. In to še v Semiču. V Semiču. Tako da je za razliko v najmanjši občini po prebivalcih, po površini pa ne. No, jaz sem vesela te ideje Tonija Gašpariča, kajti moramo razbiti ta vsak dan, ko samo hitimo in smo slabe volje in zaskrbljeni.
Tukaj pa je malo heca, malo dobre volje in istočasno je to tudi neka popestrena turistična ponudba v Beli krajini, kjer so povezani naši akteri turistični, različni in taka dobra ideja na hudomušen način. Mogoče pa lahko pove tudi, da je pa tudi dobro, kaj ti, ko se peniš, lahko poveš po pravici oziroma kaj ti tišči. Če pa to počneš s kozarčkom semiške penine, potem je pa to še toliko bolje. Ja, za tiste, ki so morda preslišali, ministrstvo za penjenje ima svoj sedež in svoj prostor za penjenje v kleti semiške penine Ivana Simoniča. Tako je. Tako, županja, nekako sva zaokrožili, predolgo bi govorili le o tem, kar se dogaja v prazničnem oktobru v Semiču, pa da namenimo tudi drugim področjem še kaj pozornosti. Predlagam, da malo zamenjava temo in preden v studio povabiva vašo gostjo, predlagam, da si prevoščimo kratek predah. Ampak res. Čisto kratek. Spremljate oddajo Županova ura, v kateri tokrat govorimo o občini Semič in v studiju gostimo županjo občine Semič, Polono Kambič. Pravkar pa se nam je pridružila tudi županina gostja. Sledi rubrika Županov oziroma Županin gost. Studio pozdravljam ravnateljico osnovne šole Semič, osnovne šole Belokranjskega odreda Semič, moram povedati natančno, gospo Andrejo Miketič, lepo pozdravljeni. Gospa županja, pa najprej vas poprašam, zakaj ste se odločili, da bo tokrat vaša gostja ravnateljica osnovne šole? Letos je po dolgih letih naša osnovna šola dobila novo ravnateljico. Prejšnja gospa Silva Jančan je preko 20 let vodila našo šolo in to je tako pomembna stvar za našo občino, kajti imamo edino šolo v občini, da govorimo in spregovorimo tudi o človeku, o gospe, ki vodi naše otroke, naše učitelje, da bodo kar največ naučili naše učence, naše otroke, kajti to je osnova za potem nadaljne življenje. Res je. 1. januarja, torej z letom 2017, ste prevzeli vajeti od gospe Silve Jančan in sedaj že lahko govorimo o prvih izkušnjah in prvih vtisih. Kako je ravnateljevati v osnovni šoli Semič? Presenetljivo dobro. Moram povedati, da sem šla kar z enim takšnim strahom na neko na novo delovno mesto. Saj sem bila prej 20 let v službi v Ljubljani. Šla sem v popolnoma nov kolektiv, ki me je zelo lepo sprejel in lahko rečem, da se zelo dobro počutim v tem kolektivu. Ampak morava povedati za tiste, ki vas ne poznajo, da niste Ljubljančanka. Ne, sem Črnomalka, Belokranjka, ki je po študiju ostala v Ljubljani, se vrnila nazaj na podeželje. Nekako srce me je vedno vleklo v Belo krajino in sedaj mi je tudi zaposlitev bližje, tako da sem vesela, da sem se ponovno vrnila med svoje domače ljudi. Lepo, to vedno govorimo, da si želimo, da bi se izobražen kader iz Bele krajine, kar je znano, da odhaja, tudi vračal. In vi ste eden takšen primer. Osnovna šola Belokranjskega odreda Semič ne sodi med majhne šole. Koliko imate učencev? Učencev imamo čez 320 skupaj s podružnico. Priključen šol je tudi vrtec, v kateri imamo trenutno 150 otrok, tako da je zavod kar velik, preko 80 zaposlenih imamo. Veliko podjetje. Predvsem je vrtec velik izziv. Z osnovno šolo imam kar veliko izkušenj, medtem ko vrtec je pa res nekaj posebnega, je nekaj drugačnega. Največji izziv mi je pa to, da nekako je drugačen način financiranja v vrtcu in to mi je bilo tudi najtežje
nekako v moji miselnosti preklopiti, ker šola je le nekako pod okriljem ministrstva, medtem ko vrtec je pa občina tista, ki skrbi za vse finance in je nekako tudi te dve zadeve treba ločeno voditi. Tako da, ja, vrtec je nekaj, je nek izziv, ki mi daje še posebno moč in energijo. Ja, ampak ste mi pred oddajo dejali, da zelo dobro sodelujete z občino. Zelo, tukaj moram gospod županjo Polono zelo pohvaliti. Res smo edina občina, edina šola v občini, ampak imamo zelo, zelo veliko podporo strani občine. Tudi nekaj zaposlenih nam občina pokriva. Imamo, tukaj se res moramo pohvaliti, mislim, da smo edini vrtec v Beli krajini, ki imamo športnega pedagoga v vrtcu. To je res zasluga občine, tako da imajo otroci vsak dan gibanje. Tudi v šoli smo v podaljšanem bivanju letos športnega pedagoga zaposlili, tako da nam je prioriteta oziroma prednost, da se otroci čim več gibljajo in pridobivajo ta osnovna gibalna znanja že tudi v vrtcu. Ja, treba je začeti od malega. V vrtcu pa tudi v vrtec sprejmete vse otroke. Otroke, tako. Ne odklonite nikogar. Zaenkrat nismo še nikogar odklonili. Zopet hvala, pohvala občini. Mi sprejemamo otroke skozi celo leto. Tudi januarja, februarja lahko starši otroka vpišejo. Zaenkrat smo uspeli sprejeti čisto vse otroke. Mogoče je majhna pomanjkljivost v tem, da potem otroke selimo iz manjše skupine v večjo skupino, ampak nekako mislimo, da je vseeno prednost v tem, da vsi starši dobijo prostor v vrtcu. Mogoče je malo okrnjen ta vzgojno-izobraževalni proces, ampak naše vzgojiteljice so se tudi na to že navadile. Ja, v vrtec tako in tako starši vozijo svoje otroke, ampak v šoli tudi imate veliko vozačev. In županjo sva že govorili o novi pridobitvi, o tej povezovalni cestni in avtobusnem postajališču. To vam verjetno veliko pomeni. Veliko in smo zelo veseli, da imamo novo avtobusno postajo, ker tako kot je že gospa županja omenila, v prejšnjih letih je bila avtobusna postaja res zelo nevarna, predvsem zaradi velikega števila avtobusov, ki so obračali na cesti, kjer je tudi parkirišče za starše, ki pripelje otroke v vrtec. Tako da zdaj imamo popolnoma ločeno avtobusno postajo, vozače imamo pa več kot dve tretjini na šoli. Mislim, da jih imamo v letošnjem letu 220 ali 230. Praktično zelo, zelo malo otroke, ki so prav iz Semiča in ki lahko pridejo v šolo peš. Tako da je to za nas res velika pridobitev in veseli smo tudi tega novega igrišča, ki je res moderno zasnovano, tako da vsaj tisti del časa, ko čakajo na prevoze, lahko tudi koristno izkoristijo. Ja. Med učenci v šoli pa imate tudi veliko Romov. Tako je. Približno 11% imamo učencev Romov, ki so razseljeni po semiški občini, niso nekje stacionirani na enem, ampak dejansko vsaka družina živi drugje. Tukaj se soočamo s težavo obiskovanja pouka. Letos smo za njih uvedli nek nov program, v katerem jim ponujamo učenje slovenščine in nek učenje te osnovne socializacije. Ta program poteka vsak dan pred uro, od 7:30 do 8:15 in je namenjen v dveh skupinah. Ga izvajamo, učenci prvega razreda so skupaj z eno učiteljico, od drugega razreda naprej pa z drugo učiteljico. Nekako smo si zasnovali, da bi otroke učili tega osnovnega opismenjevanja. Branje pravljic, učenje slovenskih besed, ker opažamo, da zlasti romski otroci, ki pridejo v prvi razred, zelo slabo razumejo slovenski jezik. Nekaj jih imate tudi v vrtcu, tam je lažje. Tam je lažje, tisti, ki hodijo v vrtec,
so že obvladajo slovenski jezik, ampak tudi v vrtcu vzgojiteljice opažajo, da zelo slabo razumejo. Nekako nimajo besednega zaklada, manjka jim te pravljice, doživljajski svet. Tako da letos smo poskušali s tem in nekako upamo, da bo tudi ta program jih pritegnil in da bodo rajši hodili v šolo. No, ravnatelji šol tudi vedno kaj pogrešate, vedno potrebujete kakšne naložbe, manjka učilnico, preme, igrišče, sarkoli. Prej, ko sva se pogovarjali, ste rekli, da ste v Semiču kar zadovoljni, da naložba, ki vas čaka, je na področju kuhinje. Tako, ja, moram reči, da že moja predhodnica, gospa Silva Jančan, je zelo dobro skrbela za šolo in je šola dobro opremljena, tudi z IKT opremo. Skoraj v vsaki učilnici imamo interaktivno tablo. Kuhinja pa je ena težava in sicer malo premajhno kuhinjo imamo in tukaj tudi sodelujemo z občino Semič. Nekako smo prišli na idejo, da bi ločili, trenutno v šoli kuhamo tudi za otroke iz vrtca, in smo prišli na idejo, da bi mogoče ti dve kuhinji ločili in bi v vrtcu naredili kuhinjo, v kateri bi se kuhali vsi obroki za otroke iz vrtca, v šoli bi pa kuhali potem samo za otroke iz šole. Načrti se že delajo, tako da mislim, da smo na zelo dobri poti. Veliko je sicer odvisno od finančnih sredstev, ampak smo na dobri poti, tako da... Tako, torej, prišli smo do načrtov, v občini Semič jih imajo še veliko, ne le povezanih z osnovno šolo Semič, tako da bo to tema zadnjega dela naše tokratne oddaje. Jaz se zahvaljujem vam, gospa Andreja Miketič, ravnateljica osnovne šole Belokranjskega odreda Semič. Želim vam uspešno delo še prihodnja leta, tako kot vaša predhodnica, do upokojitve imate še kar let zadelati in se bomo še večkrat srečevali pri dobrih in pozitivnih dogodkih v vaši šoli ali povezani z njo. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Mi pa nadaljujemo takoj po kratkih oglasih. Rečeno, storjeno, smo že nazaj in nadaljujemo pogovor z županjo občine Semič, Polono Kambič. Gospa županja, če sva v prvem delu govorili predvsem o že uresničenih projektih v okviru občinskega praznika, jih predajate namenu, pa vem, da imate v Semiču tudi načrte za prihodnost, tudi projekte, ki ste se jih pravzaprav že lotili. In eden takšnih je zagotovo Misterion, velik projekt in velika pridobitev za Semič. Prav gotovo. Najprej smo zares zelo ponosni, da smo uspeli na razpisu Interreg Slovenija Hrvaška dobiti ta projekt od 112 prijavljenih, med 12 je bil tudi naš. In sedaj smo že kar dobro zakorakali v ta projekt. Podpisali smo tudi gradbeno pogodbo že za gradbena dela, ki se bodo izvajala v naši muzejski hiši, kajti muzejsko hišo bomo popolnoma preuredili in v njej uredili naravoslovno zbirko Bele krajine, kot smo že dolgo let nazaj razmišljali in ravno je prišel pravi čas, ko so se stvari poklopile. Moram pa reči, da je to projekt petih partnerjev, da sta zraven še občina Kamanje in pa občina Metlika ter Lak Valisko Lapis iz Hrvaške in pa Kompas Novo mesto in da bomo uredili celotno to vodno pot, ki se začenja z izvirom reke Krupe in potem nadaljuje mimo Metlike proti Kamanju. Vse, kar nekako na tej vodni poti obstaja. Mi bomo seveda muzejsko hišo in pa ob Krupi pohodne učne poti v Metliki Zdenec in pa Perišče, tako. V Kamanju pa jama Vrlovka s arheološkim parkom v njeni neposrednji bližini in tako bomo nekako ustvarili nek nov turistični produkt, zato imamo tudi partnerja Kompas, Novo mesto, ki bo zagotavljal neko trajnost tega projekta, da bomo potem lahko
povečali število obiskovalcev na obeh straneh. Zadali smo si cilj na vsaki strani 2500 novih obiskovalcev. In to bo potem tista cilj, ki ga bomo s tem projektom dosegli. Seveda mi imamo pa radi te oprijemljive cilje, da tudi kaj zgradimo in tukaj smo res izkoristili kot vodilni partner to moč ali pa to vlogo, da pa bomo tudi upeljali v mesto našo muzejsko hišo, ki nekako še edina poleg cerkve in hotela na tem trgu, ki se seveda ureja, še ni urejena dokončno in to bo en tak lep, prijeten prostor, kjer bodo hodili tudi vse, za vse generacije bo primeren, na interaktiven, sodoben način bodo prikazane, bo ta zbirka prikazana naravoslovna, pa tudi preurejena bo vinogradniška zbirka in pa ta zbirka krajevna, ki jo imamo do sedaj. En lep objekt, verjamem, da bo iz tega prišel. Ja, načrt, ki ste ga že dolgo snovali in projekt skrbno čuvali oziroma iskali sredstva, sedaj vam je to uspelo. In tudi na področju turizma želite storiti večje premike, kot razumem, iz vseh vaših načrtov. Tudi na področju turizma, seveda je to eden izmed teh produktov, ki bo povečal turistično dejavnost. Druga stvar pa je seveda so naše gače, kjer se borimo in ne obupamo, to je pomembno. Če pogledamo zgodovino, vsi tisti uspešni ljudje so veliko krat padli in potem jim je enkrat uspelo. Zato tudi mi ne bomo vrgli puške v koruzo. Lani smo imeli res lepe, visoke cilje. Delno nam je tudi uspelo, sezono smo pripeljali skozi, vendar pa podjetju ni uspelo odkupiti teh objektov in naprav in letos smo vajo ponovili, pridobili smo nove zainteresirane. Družba, moram reči, da se je že ustanovila in da je tudi že podpisana pogodba z Iskro Semič in da se stvari že primopredajajo. To je dobra novica, moram reči, ker dokler ni bila pogodba podpisana, sem je še vedno obstajalo, da se pa mogoče kaj zalomi, da ne bi šlo po tem scenariju, ki je bil prijavljen oziroma predstavljen tudi na svetu regije Jugovzhodna Slovenija in kjer smo tudi občine, 15 občin, dale svoj podpis k pismu o nameri, da bomo podpirali program Jugovzhodna Slovenija smuča na gačah. In v tem pismu o nameri je tudi navedeno, ko bo ustanovljena družba, ko bo podpisana pogodba z Iskro, potem občine zagotovimo v svojih proračunih sredstva po nekem ključu, ki smo si ga zadali in pomagamo s temi zagonskimi sredstvi z nakupom smučarskih vozovnic, tokrat ne s suhim denarjem. In te vozovnice potem damo na razpolago svojim vzgojno-izobraževalnim zavodom v občinah in na ta način omogočimo nek zagon, neko delovanje. Dobro je tudi, da je neka dobra napoved vremenska, kot sem pred dnevi slišala, bo v drugi polovici januarja in februarja huda zima. A res? To je dobra novica tudi za naše gače. Kajti naslednja sezona bo res tista prelomna, tako za investitorje, ki so se odločili investirati v ta nakup in v vizijo, ki jo imajo pred sabo, kot tudi za nas občine, da ne bomo zgubile vere v to, da je treba podpirati. Vemo pa, da so še drugo leto lokalne volitve, ko se bo marsikje kaj zamenjalo, bo tudi mogoče kakšna druga ideja. Ampak jaz mislim, da je potrebno se zavedati, da je to naše edino regionalno smučišče in da če smo ga toliko let ohranjali pri življenju, si zdaj res ne moremo zaradi naših otrok privoščiti, da bi odnehalo. Mm-hmm. Tako da jaz sem optimist, jaz bom dala vse od sebe v dobri veri in z največjo željo narediti dobro za naše ljudi. Torej, družba je ustanovljena, pogodba z Iskro je podpisana. Dokdaj bodo občine podpisale pismo o nameri, ki sicer ni pravno obvezujoče, je pa moralno obvezujoče? Tako, moralno pa je obvezujoče, to je nek džentlemenski dogovor, ki smo ga dali ljudje na pomembnih funkcijah, zato verjamem, da ne bomo snedli besede. To pismo o nameri je bilo predvideno, da ga bodo
da ga bo podpisalo 16 občin, vendar pa se občina Kočevje na zadnjem občinskem svetu ni odločila za podpis, tako da ga je že podpisalo 15 občin Dolenjske in Bele krajine in sem zelo vesela in hvaležna, da so pristopili k temu, kajti nekaj je obljubiti, drugo je pa potem dati svoj podpis, tretje pa zagotoviti sredstva in to izvesti. Tako da sedaj smo na vrsti s tistim tretjim delom, da bomo res izpolnili svojo dano besedo, da si bomo prizadevali. Samo to smo lahko vpisali v pismo o nameri, kajti to ni obvezujoč dokument. Pa tudi, da si boste prizadevali usmeriti, prej sva govorili o šoli, otroke iz šol na športne dneve, na gače in ne, morda na kakšna druga smučišča. Tako, to je tisto, kar moramo, kar je v naši moči, da lahko storimo. Da spodbujamo, da naše šole izvajajo svoje športne zimske programe ravno na gačah. Seveda pa na drugi strani mora tudi ta družba poskrbeti, da bodo otroci imeli tisto, kar spada v njihov učni program in da bomo na koncu vsi zadovoljni. Če bo snega, če bo saj mrzla zima, da bo možno sneg tudi delati, potem bo to dobro. Moram pa tudi pristaviti še to, da se bo to podjetje moralo res ukvarjati veliko, zalagati, da bo pridobilo tudi dodatna sredstva, kajti kar 75% je na njihovi strani teh sredstev, ki jih bo potrebno v neki viziji razvoja zagotoviti. In tukaj bomo občine stale ob strani in že prvi takšen razpis je razpis CLLD, evropski, kamor je možnost, da se tudi takšna investicija prijavi v nekem primernem scenariju, lahko rečem. Seveda, smučarski center Gače, sva rekli, o smučanju sva govorili, ampak verjamem, da še vedno niste umaknili vseh tistih idej, da bi razvijali to kot en športni center skozi celo leto. Seveda, to je vizija, ki jo je ta skupina oseb, ki danes že tvori gospodarsko družbo Gače d.o., ima svoj naziv. Ima to seveda vse v svojem programu razvoja, tako kolesarski park, kot tudi neka žičnica, zipline, ampak to je mogoče, najprej je pa potrebno poskrbeti, da bo zasneženo to smučišče čim prej v nekaj dneh in prva stvar, v katero bo treba investirati, pa je seveda nakup dodatnih topov, dodatnih žiraf, da bo zaokrožen sistem in da bo ob primernih temperaturah v nekaj dneh smučišče zasneženo, kajti potem ta sneg umetni se obdrži tudi, če pride kakšno otoplitev, mnogo bolj kot naravni sneg. In to je prva stvar in to bo tudi predmet prijave na ta prihajajoči javni razpis. Torej, držimo pesti, da bo vreme naklonjeno in da bo vse teklo tako, kot ste si zastavili, tako župani Dolenjske in Bele krajine, kot, kar je še pomembnejše, podjetje novo nastalo, ki bo letos vabilo na gače. Ampak še eno področje, ki ne vem koliko daj že, se ga vedno dotakneva, pa se ga bova tudi tukrat. Tudi tu govorimo o džentelmenskem dogovoru, pravzaprav o moralni obvezi države do Bele krajine, Dolenjske, do južnega dela Slovenije. Podpisan je protokol o gradnji južnega kraka tretje razvojne osi. To sicer ni pravna obveza države, je pa moralna. Ste zadovoljni? Zadovoljni smo vsakim korakom, ki gre naprej, da se je končno nekaj premaknilo, da smo tudi formalizirali neke obljube, neko dinamiko, ki smo jo nekako videli nekje v daljavi, ampak zdaj smo pa to tudi zapisali v protokol in ga podpisali tudi nekako pomembni ljudje, ki predstavljamo nekaj, sploh pa, če je to zraven še minister za infrastrukturo, če je to župan mestne občine Novo mesto in seveda vsi tri belokrajinski župani in župani, potem bomo drezali in sledili tem mejnikom, ki so zapisani, da se bo res tretja in četrta etapa, ki vodi od Pogancev proti Beli krajini, se pravi do odcepa Maline, dejansko začela, aktivnosti dejansko začele izvajati, kot so nam obljubili, bo gradbeno dovoljenje že nekako konec leta 2019
pripravljeno in potem 2020 začetek same gradnje. Se pravi, da bo to sovpadalo oziroma se takoj nadaljevalo za prvo in drugo etapo, za katero je denar seveda že zagotovljen v operativnem programu Evropske kohezijske politike. Se pravi, ta del je gotovo, bo narejen. Nas bolj plaši ali pa bomo morali biti res pozorni, da bo država zagotovila finančne vire, kajti DARS, ki je prevzel to nase od Direkcije za infrastrukturo, je seveda delniška družba, ki pač posluje po nekih gospodarskih pravilih in teh sredstev pač nima, da bi se ponovno zadolžili. Zato mora država sprejeti poroštveni zakon. To je tista zakon, ki pa je podlaga, da bodo sredstva zagotovljena, da bo DARS potem lahko reprogramiral svoje že obstoječe dolgove in pa najel še kakšen dodaten kredit, da bo ta cesta dejansko narejena. Preko 270 milijonov je zaenkrat predračunska vrednost oziroma takšna ocenjena vrednost. Projektov še nimamo, naj bi se sedaj začeli pospešeno pripravljati. Umestitev v prostor pa seveda že od decembra 2011 obstaja, uredba je že sprejeta in sedaj si želimo sprejeti še nove uredbe in komaj čakamo, da bo dejansko sprejeta uredba za nadaljevanje proti Odmalim, proti Metliki in pa do Črnomlja jug, da bomo tudi tukaj imeli umestitev končno pod streho. Tudi tu se zelo zamika, že zdavnaj so nam obljubili, sedaj so soglasja oziroma mnenja neka zastarala in jih je bilo potrebno ponovno pridobiti, ampak obljubljeno nam je in tudi v tem protokolu to piše, da bo to novembra to leto. Torej prihodnji mesec. Kaj pa ta poroštveni zakon potreben? Res si smo malo skeptični, dokler ne vemo, kje je vir financiranja za ta del od Revasa do Malin. Kdaj naj bi prišel ta na vrstni red na vlado? To je vse odvisno od pač pripravljavcev. Razlagali so nam tudi, da je to v merilu do drugih držav, do Evrope. Zelo pomembno, kdaj bojo nastopili tisti pogoji, ko bo to možno, ampak s tem se pač naj ukvarjajo tisti, ki so za to poklicani. Na nas je, da na to opozarjamo, da ves čas kličemo potem, da je potrebno zagotoviti vire in kot so nam rekli, je poroštveni zakon osnova in verjetno tudi operativni program Evropske kohezijske politike se lahko še dopolni, saj je to živa stvar in se tudi malo približa po letih te investicije, da mogoče tudi izkoristimo evropska sredstva. Upajmo, da nas volitve ne bodo prehitele, ko to rečem, imam v mislih državno-zborske volitve in zamenjavo morda vlade in ministra, ampak če že omenjam volitve, moram izkoristiti priložnost in poprašati vas, boste znova kandidirali za županjo, niste še uresničili vseh projektov? Projektov je še veliko, sploh projektov, ki so na zalogi. Nisem se še odločila, moram reči, da veliko tehtam, kako in kaj, tako da zdaj zaenkrat ne bi še dala nobenega odgovora. Je še nekaj časa. Kot ste že dejali, projektov je pa res veliko. Vi jih imate na občini Semič vedno v predalu. Sem jaz dobila izkušnje v teh minulih letih, ker ti zelo hitro jih potegnete na plano in se prijavljate na razpise. Največji je zagotovo ta misterij, o katerem smo govorili. Verjetno je pa pripravljenih še kaj projektov. Kaj, česa bi se še lotili? Ja, kanalizacije so tiste, ki so res velik zalogaj in te projekte imamo vse v glavnem podprte že z gradbenimi dovoljenji ali pa so tik pred pridobitvijo. To je taka večja stvar, drugače pa pločniki še na Štreklecu, na Ostranski vasi, javne razsvetljave ob teh prometnicah. Takih in drugačnih stvari je še kar veliko, tako da ni se zabati, idej imamo veliko in jaz rečem, za vse pride pravi čas. Dobro je, da imaš in potem se morajo določene stvari poklopiti, kot recimo s to muzejsko hišo, ko nismo vedeli, kako bi prišli do nje, pa se je sestavilo in sedaj gremo.
Županja, nekako sva prišli do konca tokratne oddaje, tako da o vseh teh načrtih bova govorili kdaj drugič v prihodnosti. Za konec pa povabiva vse občane na osrednjo proslavo ob občinskem prazniku, na kateri se boste pa posameznikom in organizacijam zahvalili za njihovo požrtvovalno in uspešno delo in jim podelili priznanja. Seveda, občinski praznik doseže svoj vrhunec s tem, ko se zahvalimo tudi tistim, ki so nekako najbolj vplivali pa na prostovoljen način, seveda na naša življenja, na boljše življenje, so svoj čas darovali in pa tudi še marsikaj drugega. Tukaj smo imeli razpis in ljudje so lahko predlagali. Dobili smo potem kandidate za res najvišja občinska priznanja in te bomo podelili na sami osrednji prireditvi. Zato res lepo vabim, da pridejo občani in da podprejo, da zaploskajo vsem tem ljudem. In pa seveda, da že za vnaprej tudi predlagajo, imajo odprte oči za tiste, ki so temu primerni. Tako bomo letos dobili tretjo častno občanko občine Semič, poleg gospoda Blaža Kočevarja in Ivana Bukovca se ima bo pridružila tudi Boža Krakar Vogel, doktor Boža Krakar Vogel, ki je tudi nekako pustila pečat v našem, čeprav ni naša občanka, pa vendar je to hčerka pokojnega Lojzeta Krakarja, veliko je tudi v Semiču, tudi sodeluje. Tako da smo potem se odločili, da ji podelimo ta laskav častni naziv. Podelili bomo tudi dve plaketi, namreč naše društvo vinogradnikov. Semič je letos praznovala svojih 40 let in zdi se nam tako pomembno, da jim nekako damo to priznanje, da smo jih predlagali in bodo to tudi prijeli. Zraven pa tudi gospod Miroslav Kočevar, ki pa je že 45 let aktiven na športnem področju, tako in drugače. In ko smo brali njegovo obrazložitev, je toliko vsega, da res zasluži to veliko priznanje. Podelili bomo pa tudi kar nekaj diplom. To so pa ljudje bolj za takšna enkratnejša dejanja, ne za življenjsko delo. Se pravi, te imajo še čas pridobiti tudi druga višja priznanja. Tu pa smo podelili diplomo gospe Albini Soni Štraus za njeno dejavnost na humanitarnem, na kulturnem področju. Potem Združenje borcev za vrednote NOB lepo skrbi za ta naša vojna grobišča, za te po Kočevskem rogu, za te poti, tako da tudi njih nismo prezrli. Prostovoljno gasilsko društvo Gradnik svojo 30-letnico delovanja povezuje vse tri vasi in daje utrip temu delu naše občine, tako da se nam zdijo res pomembni in zaradi tega jim dajemo to priznanje. Smo pa tudi zelo ponosni na našo slaščičarno pri Nedžutu, ki si bo tudi letos prislužila diplomo, saj izvaja promocijo na različne načine. Že dolgo je v naših krajih in nekako tako neopazno, pa vendar vedno ob boku. In ker je pa tudi že drugo leto, imajo najboljši sladoled v akciji Sladolenska. Se nam je pa zdelo res lepo, da se spomnimo tudi na njih. Tako da bi vse povabila, da pridete, da zaploskate našim nagrajencem. Gospa županja, najlepša hvala. Izčrpno ste nam predstavili. Zmanjkalo nama je pa časa, da bi predstavili tudi najboljše športnike, ki jim bomo zaploskali 28. oktobra, drži, na proslavi ob občinskem prazniku. To bo najboljša športnica leta Žana Pintarič, mlada deklica lokostrelka in pa gospod Mario Sajko, nekoliko večji, že pač starejši gospod, ki pa amatersko kolesari in je tudi ponesel ime Semiča marsikam, tako da tudi njima bomo zaploskali. Hvala lepa za danes. Čas namenjen županovi uri se je iztekel. Tudi jaz v imenu naše televizijske hiše čestitam vsem občankam, vsem občanom občine Semič ob občinskem prazniku. Srečali se bomo na dogodkih, ki še sledijo v sklopu praznovanja. Za danes pa hvala lepa. Hvala lepa tudi vam.
Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa hvala za pozornost. Verjamem, da vam je hitro minila ta ura in vam želim lep preostanek večera.